Ja, mislim, družina je, mislim, da je smisel vsega, da so potomci prišli se najbolj pomembna stvar v življenju in da se v bistvu vse vrti okrog njih v končni fazi. Poglej še te novo mesto? Do maksimum. Pa ste sliko do novega mesta, do novo stanovanja v Moskvi? Ja, ampak včasih je tu pa že preveč depresivno in v bistvu moram sneti ali pa sneti z računalnika, ker je doma to že preveliko. Še posebej, da ste zadnji tri meseci sezone so res spravi pekel, ker pač tu sem že rekel, no, srce je doma, na novo mesto, tam je duši doma, tam se najbolj spočijeli. In res,